Spoštovani ustanovitelj fundacije Primož Jelševar, spoštovana družina Jelševar, člani fundacije, ljudje dobrega srca in širokih prsi, ki ste pristopili k tej akciji, moje iskreno spoštovanje in moje občudovanje. Tukaj so mi pripravili govor, precej globoke misli in pomembne, ampak spričo tega, kar sem danes tukaj med vami videl in doživel, se mi zdi, da je plehek in da ni primeren trenutku, zato bi rad z vami delil nekaj prav osebnega. Ko sem poslušal tukaj varovance, te čudovite ljudi s posebnimi potrebami, sem se spomnil na svojo družino. Imam 4 otroke, od tega enega s posebnimi potrebami, pred nekaj dnevi je praznoval moj Peter svoj 17. rojstni dan in skozi vzgojo in delo z njim sem spoznal, da ni vsak naučen korak enak. Nekateri ga opravijo zlahka, za nekatere prve korake je potrebno podučiti v marsikakšno starševsko solzo in marsikakšen dan, da tvoj otrok spregovori, da vidiš, da te razume, da ga naučiš hoditi, misliti, delati, biti človek. In danes tukaj med vami v tej dvorani sem zaznal, da v tem kraju živite dobri ljudje, da ste zavezani temu stati in obstati in predvsem drug drugemu stati ob strani. Naš veliki arhitekt Jožef Plečnik je nekoč izjavil: Slovenci smo maloštevinen narod, pravi čudež je, da smo obstali. Ne bi se mogel bolj motiti. Ni čudež, da smo obstali. Ljudje, ki znajo tako lepo poskrbeti drug za drugega in stopiti skupaj takrat, kadar je težko, ne obstajajo po čudežu, ampak obstajajo po svoji volji in po svojih dobrih delih. Jaz upam, da bo akcija, ki ste jo začeli, trajala, da bo prerasla v nacionalno gibanje in da bomo svetu pokazali, da ta maloštevilni narod na prepihu civilizacij in v težkih trenutkih zgodovine vedno stopi skupaj, najde pravo pot, pomaga drug drugemu, pa tudi drugim narodom. Naša dobrota se ne deli samo med nami, seže celo do Zanzibarja. Tudi tam in v podsaharski Afriki se čuti dobrota slovenskih src. Tudi tam se gradi zidaki, ki so bili zasluženi na Slovenskem. Spoštovani gospe in gospodje, jaz vam vsem želim samo eno. Ostanite taki, kot ste in živimo skupaj boljši svet. In če vam kdaj zmanjka poguma in če se vse podre, se spomnite besed slovenskega pesnika Antona Aškerca. Takole je rekel: v svojih delih sam boš živel večno. Hvala lepa za vašo pozornost.